alternativo se pa išče nekaj zares novega spet. Ne? Zares mislim to. Last but not least, ne? Dr. Marko Pavliha, pravnik leta, ne vem, če si že dobil priznanje, v teh dneh boš razglašen, čestitam. Ja, ampak jutro mi ga bo oduzel verjetno, tako da. Hvala lepa. Sicer sva se pa prvič srečala, mislim, da si bil, ali si bil takrat že minister, ali si bil v parlamentu, ampak skupaj sva bila na promociji rednih profesur. To je ta zadeva, zaradi katera je kolega Lahovnik v, na Škotskem. Na Škotskem. In takrat si imel res fantastičen govor. In sem rekel, priča, zakaj znajo ti pravniki tako dobro govoriti. In seveda tudi vsakič kasneje te je bilo užitek poslušati in sem pripričan, da zdaj ne boš razočaral. Tisto, kar me pa zanima, ne? Zdi se mi, da se vrtimo nekako okrog treh stvari, ki ne funkcionirajo, bom rekel, danes in zdaj sproti, ne? In za katere ugotavljamo, da imamo vendar spodaj pa sistemski problem. Ne? Ok, ekonomski sistem, sistemsko približno vemo, kakšne reforme. Ne? Pravna država in pravni sistem, ne? In pa seveda tisto, kar sta oba ekonomista izpostavila kot glavno težavo, ali imamo mi politični sistem, ki funkcionira. Ne? Zdaj, tebe bi prosil, da pač o pravni državi nekaj poveš, potem bi pa v drugem krogu se morda bolj spoprijeli s tem, kar smo govorili, ali imamo mi politični sistem, ki lahko spravi na površje učinkovito in dobro oblast. Hvala lepa, laskava napoved in težko delo, prisrčen pozdrav tudi mojemu prijatelju Mateju v deželi Whiskija. Upam, da ne pretirava s poučevanjem, pa da ima čas tudi za kakšne druge reči. Danes me že cel dan sprašujejo, kaj počnem tu. In to sem se že navadil v petih letih politike, da znam približno v tistem času, ki je na voljo za obrazložitev glasu, brez poslanske skupine, ker to mi ponavadi niso dovolili, v katerikoli sem pač bil, ker so vedeli, da bom po svojem govoru, sem rekel tako. Prvi razlog je globoko spoštovanje do doktorja Jožeta Pučnika. Nikoli ga nisem imel prilike spoznati, ampak ko sem še študiral v Kanadi in ko je bil on tako rekoč spiritus agens slovenskega osamosvajanja, se mi je zdelo, če drugega ne, je to razlog, da se vrnem iz Kanade, no, in to sem tudi naredil. Drugi razlog je kolega Turk, pa ne zaradi tega, da on mi je rekel, da pač ne želi biti, tako bi rekel, na istem nivoju kot doktor Pučnik, ampak vendarle, meni ostaja v spominju, ko so se na najni redni profesuri spoznala in ko sem niti ne toliko nazaj očeta spraševal, se veste, na tak tipičen napet ojdipovski način, ne, ko si sin želi leta in leta priznanja strani očeta, se rekel, no, tati mu rečem, ne, pa vendarle ti je bilo nekaj všeč, ko sem se s politiko ukvarjal. Pa je rekel, ja, kaj pa? Je rekel, ko si postal redni profesor. Slučajno sem bil takrat še v parlamentu, no, tako da. In tretji razlog je pa ta, da mi je gospe in gospodje bistveno bolj všeč besedica, angleška, reset, kot trenutni jet set, ki vlada v Sloveniji, ne. In ta jet set, pa med da prihajam z te strani, mene spominja na nekakšno Armanijevsko levico iz Sant Morica in to ni v redu. In to ni v skladu z drugim členom Ustave Republike Slovenije, ki govori o tem, da je Slovenija socialna in pravna država. Zato postavljam hipotezo, da je gotovo to, kar je kolega Šuštaršič tako lepo rekel, en od poglavitnih razlogov druge kot v ekonomiji. Niso samo ekonomski razlogi, da smo prišli tja, kamor smo prišli, pa to ne govorim samo za Slovenijo, ampak za cel svet. Niti niso bili ljudje tako pozorni, ko je na to pozoru tedaj še ne nadškof doktor Stres. Namreč govoril je o etični krizi. Seveda, kadar pride v našo deželo Dalaj lama, je 45 minut vse namenjeno etiki
in o osveščanju in o sočutju in tako naprej, potem pa vsi na to pozabimo. Ampak trdim, da je eden od poglavitnih razlogov za današnjo krizo pomankanje etičnih vrednot in da bomo morali vsi sami sebe malce resetirati, če bomo želeli resetirati celotno domovino. In ker je prvi del našega posvetovanja, kje smo, bom navedel nekaj argumentov. Trdim, da zlorabe prava, torej ne kršitve, kršitve so eklatantne, pa še te se včasih spregledajo ali se jih na napačen način preganjajo, ampak zlorabe prava najmanj tako najedajo pravno državo kot kršitve. Že v starem Rimu je bilo znano načelo in to vsak pravnik, ki je hodil vsaj v prvi letnik pravne fakultete, ve, načelo in fraudem legis agere, torej obid zakona, ki pomeni, da je pravzaprav obid zakona, prelisičenje prava po domače, prav tako prepovedano kot kršitev prava. Seveda danes ni tako, v starem Rimu je bilo tako in teh primerov imamo kar nekaj. Jaz se spomnim še v starem sistemu, torej na mojem prvem podiplomskem študiju, sem imel enega od izpitov v Beogradu pri, zdaj lahko rečem, svetovno znanem profesorju Vojnu Dimitrijeviču, ki je kasneje bil odlikovan, celočasni doktorat je dobil na univerzi, kjer sem potem kasneje študiral v Kanadi, ampak tam smo imeli en predmet, mednarodni odnosi, ampak to ni pomembno, ker itak nisem mednarodni pravnik, se to veste, ne? Ampak profesor me je upozoril in rekel, zakaj pa, kolega, zašto vi študirate pravo? In jaz tik preden sem šel v njegovo pisarno, sem videl enega od prvih grafitov, to je bilo leta 88 na zidu, kjer je pisalo na veliko, studiram pravo, da radim krivo. To se ne da prevesti v slovenščino, ne? Ampak v praksi se pa vsak dan uporablja. In to se dogaja z zapisanimi ustavnimi pravicami, recimo, svoboda izražene misli. Nekdo lahko praktično pove vse, psuje, mediji bojo to zapisali, pa se mu nič ne dogodi. Nekdo lahko pove, da je pač danes, ne vem, torek, pa bo zato kazensko preganjan. To ni prav. Eden od zadnjih primerov. Akademska institucija, ki kandidira za zelo pomemben projekt, pa že skoraj da tako rekoč zmaga na javnem razpisu, se dogodi telefonski klic, ne bom povedal odkot, lahko si zamislite, in tisti, ki kliče, pravi, ja, boste dobili ta projekt, samo če te in te osebe ni zraven. Zato, ker je ta konkretna oseba govorila proti obstoječi politiki, konkretno je šlo za eno aktualno zadevo, ki je potem rezultirala v referendumu. In ko je bila skupina te akademske institucije tako močna, da je rekla ne vsi ali nobeden, potem se je očitno tisti, ki je klical, ustrašil, da bo zadeva preveč eskalirala in je ta akademska institucija dobila svoj projekt. To, gospe in gospodje, se v 21. stoletju ne bi smelo dogajati. In to, gospe in gospodje, nisem verjel, da se lahko meni dogodi. Ta oseba, žal, ne, se šteli ena plus ena, sem bil jaz. In včasih, ali pa še vedno, ko smo nekateri pač govorili, kar smo govorili proti ali pa proti, argumentirano, skeptično glede arbitražnega sporazuma, je bilo povsem jasno, da če bi to govoril 20-30 let nazaj, bi končal verjetno približno tako kot profesor Bučar, pa še kdo. In veste, v taki domovini živeti je pa torej najmanj za ugasniti računalnik, pa ga ponovno zagnati, ampak mislim, da moramo v tem času še kakšen nov program noter instalirati. Ne? Zakon o integriteti in preprečevanju korupcije. Profesor Kranc, ki predava rimsko pravo na pravni fakulteti, je ta zakon označil kot neeleganten, da absolutno predstavlja antipod elegancijo juris, pa bom zopet navedel nekaj primerov. Prvi primer seveda je toliko upevan člen, ki pravi, da če ima funkcionar pri upravnem organu več kot 5%
lastniškega deleža ali pa njegovi oži družinski člani v nekem podjetju, potem ta upravni organ s tem podjetjem ne sme poslovati. Mislim, da komentar ni potreben. Drugi primer, izbirali so novo vodstvo prenovljene komisije za preprečavanje korupcije. Na ta položaj se je prijavila tudi ena od naših kolegic, bivših poslank, in izbirna komisija je ugotovila, da kolegica ne izpolnjuje pogoja iz zakona, ki piše, da moraš imeti najmanj 10 let izkušenj, delovnih izkušenj na delovnih nalogah, za katere se zahteva visoka izobrazba. Kolegica jih ima več, ima magisterij, ampak rekli so, da ker je bila poslanka in ker se za poslansko delo ne zahteva visoka izobrazba, pravzaprav se nobena ne zahteva, ne izpolnjuje pogojev in bila zavrnjena. Torej, predstavljajte si zdaj, to pa ne bilo več smešno, da bi zavrnili gospoda Kučana. Jaz, kakor vem, je gospod Kučan zadnjih 20-30 let opravljal dela, za katera se ne zahteva nobena izobrazba. Torej, za predsednika države se ne zahteva nobena izobrazba. Ali pa za koga drugega. Kaj je to druga kot eklatantna zloraba prava? Arbitražni sporazum. Sem prinesel ustavo zraven. To je pa najhujša zloraba prava. To je pa zloraba 86. člena, ki pravi sicer, da se mednarodne konvencije oziroma sporazumi ratificirajo z navadno večino, razen, kadar ustava ali kakšen drug zakon ne predvidevata druge večine. Prvič, veliko nas je pravnikov, ki trdimo, da lahko arbitražna odločba posega v spremembo temeljne ustavne listine, za katero seveda potrebujemo dvotretjinsko večino. Drugič, če na podlagi člena 3a zahtevamo dvotretjinsko večino, ko prenašamo določene suverene pravice na drugo mednarodno organizacijo, ja pa kaj, pa je bilo do zdaj še bolj pomembnega kot prenos suverene pravice, da ti arbitraža, ki je v bistvu mednarodna organizacija, določa novo mejo. In tretjič, to je pa etika, Hrvatje so odločili z dvotretjinsko večino in tudi četrtič, če tudi to ne bi bilo zadovolj, piše, če zakon drugače ne določa. Ena od strank opozicijskih v parlamentu je predlagala, da s posebnim zakonom v enem členu ali pa dveh členih določimo dvotretjinsko večino. Pa ne bi bilo potrebno organizirati referenduma. Pa ne bi bilo potrebno tako težkega bremena prelagati na ljudstvo. Pa smo to naredili. Samo na kratko še dva primera. Zlorabe prava. Ogroženo okolje. 72. člen ustave pravi, da država skrbi za zdravo življenjsko okolje. Skrb je več kot samo preventiva, kurativa in represija. V Lizbonski pogodbi je napisano, da moramo že skrbeti za izboljšanje okolja. Zadnje čase imamo občutek, da nismo več tako prepričani ali pa niso tako več prepričani v političnih krogih, da recimo Slovenija ne potrebuje plinskih terminalov onkraj meja. Ampak seveda dvojna morala. Če še vedno razmišljamo, ali bi imeli takšen plinski terminal v domačih logih, potem seveda ni etično, da kontriramo našim sosedom. In mimo grede, mene nobene bo prepričal, da če si evropski poslanec ali če si evropski komisar, da moraš biti bolj papeški od papeža. Seveda so vsi neodvisni tako naprej. Ampak jaz trdim, da bi lahko doktor Potočnik bistveno več naredil. In pojma nimam, kako da je tako popularno v Sloveniji po drugi strani, pa nič ne naredi zopor plinski terminal. In zdaj bom jaz rekel, last but not least, k zlorabam pripomorejo tudi zakomplicirani, vse bolj zakomplicirani predpisi, ki jih niti pravniki več ne razumemo, in k temu botruje tudi Evropska unija. Vam bom povedal zadnji primer, ki kaže, kako kršimo starodavno rimsko pravno načelo ignorancia juris nocet, torej nepoznavanja prava škoduje. In to vedno znova povem malce hudomušno, čeprav ni primerno, ko so mladce ustavili sredi neke, pa ne bom rekel, da je bila primorska vas, ne, ko so vozili krepko, prehitro, 200 na uro, pa 4 so bili v avtomobilu,